Migrantski val se nadaljuje. Naravne katastrofe, poplave, potresi. Nove, višje kazni se nam obetajo. Ameriške korporacije svojimi GSO... Centralna banka sporoča, da bo inflacija dosegla rekord. Moja babi pravi mi, da so čudni časi. In verjamem ji, vse se tudi meni zdi. Vse je prepovedano, nevarno ali izmišljeno. Solijo pametna, temo zamajujejo. Kazni pišejo in nas kontrolirajo. Zato pa jaz sem ta mala nada upornica, ki se ne da, da, da svi bom spremi. Ker sem tak.